Trenutno smo na terenu, se imenuje boja oziroma 00BF pozicija. Z plovilom Sagitto gremo večkrat na mesec na teren. Zdaj je odvisno od terena in projekta, katerega gremo, tako da imamo tudi različna zračevanja na različnih dnevih. Trenutni teren boja gremo dvakrat na mesec in vzamemo klasične oceanografske inštrumente s seboj, jemljemo vzorce vode, planktonske mreže in sonde CTD. Za jemanje vzorcev vode imamo različne aparature. Ta je trenutno imenujemo Rosetta, ima več posod niskin, je plastična. Preko računalnika mu damo z kablom povezano, damo komande, na kateri globini naj se katera posoda zapre. Nato jo bomo spustili preko vinča, jeklene vrvi v vodo in ona se bo avtomatično zapirala posode na določeni globini preko magnetnih stikal, ko globinomer zazna tisto globino, ki smo jo mi določili. To so klasične posode, rozete so različne, posode so lahko večje, ožje, manjše, ampak princip je zmeraj isti. Tudi po drugih državah inštitucije morske biološke postaje jemljajo z enakimi posodami vzorce. To je nek standard, ki se je sprejel, ker te posode pač so iz takega materiala, ki ne vplivajo na sestavo kemijsko morja. Eden pomembnejših inštrumentov, ki nam je veliko olajšal delo, je sonda ali CTD. Sondo nam da takšne podatke, ki smo nekoč rabili po en teden, da dobimo in da procesiramo pH, temperaturo, slanost in tako naprej v laboratoriju. Sedaj pa dobimo to direkt na terenu. Je prosto padajoča sonda, pada od 0,6 do 0,7 metrov na sekundo, se pravi jo spustimo in ona prosto pada in med tem zajema podatke. Zajame okoli 1000 pa nekaj podatkov v sekundi, 15 analognih kanalov, en digitalni kanal. Eden zelo zanimivih zračevalnikov ga imenujemo Seki oziroma Sekijeva plošča. Prav tako je tudi ona standardne velikosti, odvisno s katero začneš in kar želiš. Naša je pač taka, bela, imamo tudi, ki so črno-bele, črno-bele. Njo spuščamo v vodo in gledamo, kdaj Sekijeva plošča ne vidimo več. Se pravi, gledamo sedimente oziroma delce v vodu, prozornost vode za Sekijevo ploščo. Eden od pomembnih vzorcev so tudi plankton. Za lovljenje planktona imamo različne mreže, ki so tudi standardne, so različnega primera, različne velikosti, različne dolžine. Najpomembnejše pa je velikost okenc oziroma por, rež, odprtin, mreže. Ta je konkretno planktonska, fitoplanktonska je malo večja, ta ima 55 mikronov, imamo zooplanktonsko, še malo večje oke. In potem je važna tudi hitrost vleka mreže, ker recimo, če si predstavljate, da je vlečemo gor, pa tle so razni mali reakciji, če vlečemo počasi grejo ven, če vlečemo hitro, jih voda izpodrine. Mora glih biti primerna hitrost. Mrežo spustimo v vodo, povlečemo profil, recimo od dna, ne čisto od dna, da mrežo namažemo, povlečemo gor, pol vzorce speremo in jih damo v posodo, ki jo odnesemo na to v laboratorij za nadaljne analize. V zadnjih 5 letih, ko se je pojavljalo veliko tega želatinoznega planktona, kot so meduze, rebrače, smo se odločili, da bomo delali tudi vertikalni pregled, vizualni, kar je tudi neke vrste vzorec. To pomeni, da spustimo kamero do dna, na določeni poziciji, točki, in posnetek posnamemo in ga kasneje pregledamo in vidimo, kako so razporejene te meduze in koliko jih je.